Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sledi resnice. Jutri je Gregorjevo dan, ko se ptički ženijo oziroma staroslovenska različica praznika zaljubljenih, ki pa naj bi se obeležil tudi tako, da se na predvečer po rekah spustijo lampiončki s prižganimi svečkami in to naj bi bil na nek način pozdrav pomladi, ki prihaja. In izvedel sem, da se bodo temu prazniku oziroma na ta dan zbrali tudi v naši, moji prijatelji, pravzaprav bi lahko rekel, društvo proti krivicam, studenci, ki pa so se zanimivo tukaj na desnem bregu Drave, kjer smo ta trenutek zbrali že zdaj v tem trenutku. Predsednik, pozdravljeni. Servus. Veš kaj je, zvečer je nevarno. Mi bomo te gregorčke, kot pravijo, spustili že kar čez dan. Tudi naši niso vidni v temi. Ne? To je prvo. In zdaj, mi smo se menili, da pač ne smem pozabiti. Hoče vseeno malo hitro pa. Čaki. Ne smem pozabiti, da... Smo mi neke vrste studenčki kurenti. Namreč mi še zadnji ruker zimo praktično na koncu bincnemo vrit in aleluja, pomlad je tu. Vidim pa, da ni nobenih lampiončkov, ki naj bi se ti gregorčki spuščali, gospod predsednik. O, ja, imamo. Prvi lampionček že kroži, ne? Kot vidiš. Ne? In od njega, ko pač zajameš, vidiš gregorčke. To je pozdrav pomladi. In tak, človek je tak čustven, ko mislim, da so tu naše mame perilo prale. Zdaj pa v bistvu smo mi tu, da prikličemo pomlad. Ne, mislim, to je taka čast. Da... Predsednik, kaj teta Štefka je tu prala? Kdo? Je mama tvoja. A ja, Bojič, to je prispodoba. Tudi je prala, samo, razumeš, prispodoba, pomlad je, Bojič, ne kliči zime. No, gre, jaz se spomnim, da ste vi pralni stroj imeli doma. Bojič, ne kliči minusa, no. A predsednik, eno vprašanje, to vedno, ko pridem na obisk, pozabim, ali društvo proti krivicam, ki ima, kot pravite, vedno več članov, pa tudi dejansko opravlja svoje osnovno poslanstvo, torej pomaga tistim, ki se jim godi krivica? Čujte, seveda. Naj vam povem, pa to redko, mi imamo tako gužo, tako krivice, toliko, jaz se ven ne vidim praktično, ven se ne vidim. Predsednik, kaj če bi ti toti lampionček malo naprej porino k nam, ker tebe res vun ne vidimo? Bojič, glun, na. Glun, gospod predsednik? Kurenti, sebeš. Dobro, hvala lepa, da nas zdaj ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.